Tomas Tišler, jaz sem tudi pirat kot Andrej, čeprav nekaj politični disident. Jaz bi se v bistvu navezal, morda, kakor kolega Marušič, malo, ko je vrgo tole rokavico mi v obraz, za tem sedmimi točkami programa je spodbudil me, da se v bistvu oglasim. Evropski komisar Karl de Gucht za trgovino je pred kratkim v enem intervjuju izjavil, da ne glede na to, to predvsem vidva kot evropska poslanca bi vam mogli stisniti nekje globoko v rebra, da ne glede na to, kako boste v Evropskem parlamentu glasovali, podprli oziroma predvsem kot se pričakuje zavrnjeni akto, da to njih ne bo zbegalo, oni bo za začetek počakali, kaj bo Evropsko sodišče odločilo in tudi, če bo le to odločilo, v bistvu, da je akta, ni v skladu z evropsko zakonodajo, z človekovimi pravicami, da bojo poiskali že drugo pot, kako bojo zaobšli Evropski parlament in Evropsko sodišče. In to je pa tisti problem, ki ga hočem nasloviti v zvezi z svobodo, ki je prej v bistvu kolega, da je se meni občutek malo rahlo posmehljivo, vse res, mislim, živimo v neki svobodni družbi, na srečo vojne ni, pa nas je ni bilo 21 let že, po svetu še vojne so, ampak svoboda ni samo to, da ni vojna. Ne? Svoboda je pravica, da so odločeš, da živiš v nekem mirnem okolju, v neki perspektivi. Zase, mi smo še relativno mladi, čeprav ste že rekli, da smo malo prestari, ampak da, no, recimo, da mislim, da še par let bomo zdržali. Ampak naši otroci so pa tisti, ki pa če bo šlo tako naprej, kot se pelje voz zdaj, pa ne samo v Sloveniji, bo prišlo do neke vojne zaradi tega, da bo se lahko spet od nova začelo, pa da se bo neka perspektiva začela. Zato mislim, da ta svoboda ni ozek pojem. Ne? Svoboda je povezana z svoboščinami, to je z temi pravicami, demokratičnimi posameznika od tega, da zahteva transparentno državo, da zahteva zasebnost in to na vseh področjih. Saj, če nas vprašate, ali ne, pirati, ali imamo odgovor na gospodarsko krizo, nimamo, samo je nima danes nihče. Pod takimi pogoji, ker se danes razvija svet, da malo se neke flikajo in rešitve, to vse vsi vemo, to ne bo pripeljalo do rešitev. Seveda se učimo, iščemo odgovore, debatiramo, vabimo strokovno javnost, da sodeluje pri tem. Predvsem pa hočemo, da premaknemo, da začne sodelovanje pri odločanju, da bo prišlo do soodločanja. Ker če lahko evropski komisar reče, da oni bojo pa že nekako zaobšli to, kar boste vi kot naši predstavniki, kot najvišji predstavniki v bistvu v Evropi odločili, ali pa sodišče človekovih pravic, pol mislim, da ne živimo v svobodnem okolju. Hvala lepa, prosim, Kalin, prosim. Hvala lepa, jaz sem star, ampak kot izved sprav, grek si se mi je pa pripost, pa tudi mi je pa še upam, da bomo tudi če par let držali. Tukaj je bilo govora, zelo zanimivo poslušati piratska stranka, kam pelje, kako se bo organizirala. Ampak jaz imam pa v tem trenutku en zelo konkreten primer za pokazati. In sicer zdaj se sprejema ZEKOM 2, Zakon o elektronskih komunikacijah, ki ima precej stvari noter. Recimo, en izmed njih je to, kar je omenil že Pavle, in to je retencija podatkov. Zanimivo je to, da nekaj držav v Evropi so v njihovo ustavno sodišče menijo, da je retencija podatkov kar tako, da je pretiran ukrep. Češka je recimo to napravila. Ne? No, ampak ta zakon bo šel zdaj v javno razpravo. Ne vem, ali bo sprejet za hitrim postopkom se pravi do nič. Ne? Ampak na odbor se pa vse en še da priti. Ne? Se da, ne? Ali ne? Ne, ni v javni razpravi. Aha. No, ampak nečesa se treba zavedati. Mimo grede, ne? Retencija podatka deluje samo to, če sem jaz naročnik slovenskega operaterja,
pa grem skozi njegov strežnik poštni, recimo. Takrat me ujame naša. Jaz imam pa postfix na svojem računalniku, se pravi, ne grem na poštni strežnik. Ali pa ima sin poganja strežnik za obe smeri. To se pravi, v resnici je to tako irelevantno, da ne govorimo o vsem, ki uporabljajo Gmail, in da ne govorimo o tem, da tudi Skype pa nobel ne nadzoruje. To pomeni, da imamo lahko mi eno kompletno druščino kriminalcev in teroristov, ki jih nobenih teh ukrepov sploh ne zadane. In tisto, kar mene skrbi, je to. Slabše nam bo šlo, bolj bo zanimivo za oblast, tako kot vidimo, da se nam pripravlja, da bo gledala, o čem se pogovarjamo. In moje vprašanje tukaj je, kako vplivati na te stvari v zdajšnji zakonodaji. To je eno. Drugo, jaz sem na Arnesovi konferenciji vprašal Tomšiča iz urada za varstvo informacijske pooblaščenke, kako je pa z DPI-jem, Deep Packet Inspection, to pomeni, da operaterji gledajo vsak paket, ne? Da smo se na jasnem. Naši mobilni operaterji gledajo vsak paket, ne? Zato, da preprečijo, da te čez internet, čez mobilno telefonijo ne uporabljaš nekih določenih aplikacij. Jaz kot nadzornik v Telekomu sem dosegel, da je nadzorni svet prepovedal Telekomu, da DPI upelje v fiksni internet. Dokler nas bojo čez 2-3 mesece nekaj, potem bojo kaj drugega dela. Ampak, torej, dajmo se zavedati, da oblast, ne, oblast pripravlja stvari, ki nas bojo še hudo bolele. In moje vprašanje je, piratska stranka ali kdorkoli, dajmo nekaj narediti, dajmo se vse izdobiti, dajmo poskušati javnost obveščati o tem, dajmo poskušati tudi politični proces, saj nekaj palce metati, nekaj drugove metati, da ne bo tako lahko našlo. Jaz se spomnim, ko je bil tale retencijski zakon sprejet, sem poslušal po internetu razpravo, ne, in naš teblok. Ne za vaš čas, ne, ko ste bili vi, ko smo bili mi, ne, ampak prej in moram reči, da tale naša parlamentarna koordinica se ne bo stavila kar tuhi, da če ne bomo kaj napravili. Hvala lepa. To je zdaj, če govorim kot poslanec Zaresa, sludim neko temo, na kateri bi se naši kolegi lahko Ja, za vsem tukaj dodal pri vprašanju participacije, ki bo pri izpostavljeno državljanov, ne vem, v politiki. In se bojim, da to ni vprašanje, ki je tehnološko. Ljudje ne participirajo v sodobni politiki oziroma pri družbenih vprašanjih zaradi tega, ker nima nekih tehnologij oziroma orodij na voljo, ampak zaradi čist drugih razlogov. Torej samo reševanje vključenosti državljanov v politični proces skozi tehnologijo, mislim, da ne bo izboljšalo stanja. Ne vem, če pogledamo nemške pirate, ki uporabljajo Liquid. Zdaj, če pogledamo delež participacije članstva v piratske stranke s pomočjo teh orodij, je približno zelo tanko v strankah, ki tega ne uporabljajo. Jaz bi zdaj rečem. Zelo kratko skočite. Skratka, dve stvari so tukaj, ki delajo drog v roki. In to je razlog, zakaj spokljamo v demokratičnem procesu, pa način, kako se zvati. Meni se ti zdaj treba obe stvari istočasno pelati. Mislim, da piratska stranka daje oboje. In razlog, zakaj bi spokljamo sodeloval in nekaj nov način, na kateri bi to še lažje. Recimo, ljudje ne grejo na volitvo zaradi tega, ker je volišče predaleč. Zaradi tega, ker nima efekta. Kolega, vi ste želi? Ja, Rok Andrej, sekretar piratske stranke, bi dal samo par hitrih komentarjev.
Prvi je to, da sistemi za likvidno demokracijo v tem primeru se razvijajo. Recimo Liquid Feedback, ki ste ga omenili, ki ga Nemci uporabljajo, je izredno, izredno ne uporabljen za navadne državljane, vendar se na teh lekcijah učijo in ga že izboljšujejo. Recimo Liquidizer, ki je konkurenčni sistem, je že boljši in stvari se dogajajo. Druga pa stvar je, pravite, reševanje s tehnologijo ne bo šlo. Iz mojega zornega kota, gledam pri nas, kako je to, večina ljudi se ne ukvarja s politiko, ne zato, ker jih to ne bi zanima, ampak ker ne verjamejo, da lahko kaj glede tega narativa. To so nam tudi nam pogosto rekli, brez veze, nič ne morete. In s tem, ko jim ponudimo možnost, ko pokažemo, mi tukaj pa sistem, kako lahko vplivate za začetek na piratsko stranko v Sloveniji, se poveča zanimanje. Je mogoče pa lahko kaj narediti. In potem je potreben čas, da ljudje to vidijo, da razumejo, da se da. In to je, kot je tudi kolega povedal. Če dovolite na mojo brutalno intervencijo v razpravo, jaz sem na začetku, ko smo začeli z temi razmisleki, nekako čutil za potrebo, da jo razpravo tudi časovno omejimo, zato da ne pade tonus, da ne pade interes. Tako da zdaj bi se vrnil k temu izhodišču in predlagam, da panelisti vsak v eni minuti povzamejo tisto, kar se jim zdi najpomembnejše, da povedo na koncu današnje razprave. Se pa naprej zahvaljujem vsem vam, ki ste sodelovali, ki ste z zanimanjem poslušali to razpravo. Zahvaljujem se ponovno za to, da ste sploh prišli na takšen dan. Sem kaže vendarle, da je to tema, ki nas lahko združuje. Mislim, ne bomo postali ena stranka socialno-liberalna, ampak je zelo bistveno, da v Sloveniji čim več razuma vstopi v politiko in čim več odgovornosti in čim več, bi rekel, tudi inteligence. Postanimo podobni političnim strankam v Evropski uniji, v državah Evropske unije, tistih, s katerimi se želimo primerjati in pustimo ta kulturni boj na središču zgodovine. Mislim, da je to nekako najpomembnejša naloga vseh, ki se danes še hočejo v Sloveniji ukvarjati s politiko. In moram reči, da me današnja sestanek tukaj hrabri. Še vedno nas je dovolj mladih, ne, in pametnih in takšnih, ki hočemo nekaj delati. Zdaj bi pa prosil po vrsti mogoče stresljeni za zaključen besedo. Očitno sem res igral malo ličevega advokata. Pa ni bilo tako mišljeno, mislim, nisem bil ciničen, kot je... Ne, sem tudi zamenljivi, nismo pirati. Ni bilo nemetno. Da niste črten izkakni, ali pa nekako črno listo padli. Pa se je, verjetno ne bi prvaka. Skratka, mislim, upam, da se bo piratska stranka tudi v Sloveniji razvila, ker so pač teme pomembne. Torej, želim veliko sreče, čeprav tista sedma točka programa, upam, da ne bo precej izpostavljena, ampak vsekako pa zanimiva debata. Hvala lepa, prosim. Ja, jaz bi se najprej zahvalil za povabilo, res mi je bilo veselje. V bistvu vabim vse vas, tako gledalce, eventualno, ki bojo kasneje gledali ta posnetek, da nas kontaktirajo, vkolikor vas zanima katerokoli vprašanje, debata, da se želite malo angažirati, ste seveda vabljeni za sodelovanje. Pirati smo za sodelovanje. In še enkrat hvala gospodu Vajdu za to izčrpno debato o naših programskih sklopih in temah in ideologiji. Upam, da se še kdaj srečamo in da bo to en začetek plodnega sodelovanja.
Hvala, tudi jaz bi zaključil afirmativno. Piratske stranke sam vidim nekako kot generacijsko gibanje, pri čemer pa generacija ni vezana na starostno skupino, ampak jo vidim vezano na kibernetsko pismenost, na prisotnost in pa na dejavnost posameznika. In tu vidim tole možnost. V Sloveniji imamo nekaj seveda generacijskih strank, ki pa ne delujejo vedno zume svojega interesa. Zaključil bi pa z enim citatom citata, in sicer Matjaža Bergerja, ki je citiral filozofa Williama Jamesa v Sobotni prilogi. Namreč, zakaj gre, boste prebrali potem, ko bom prebral. No, zdaj pa zares berem. Najprej je nova teorija napadena kot absurdna. Potem se ji priznava, da je resnična, toda očitna in nepomembna. Nazadnje velja za tako pomembno, da njeni nasprotniki trdijo, da so jo sami odkrili. To smo v zaresu skusili. So also I believe that this experience and participating here will hopefully make me able to make even better policies than I already do. Še enkrat vsem skupaj povabljeni ste pa na majhen zapusko, tako je tukaj za bogalo. Hvala.